Pa od samega nastanka društva je društvo začelo z dopolnilnim poukom slovenskega jezika, kulture in tradicije. To je učenje pravzaprav jezika za tiste, ki so pozabili mogoče slovenščino, ali pa tudi za tiste, ki se na novo učijo. Imamo 108 učencev letos v skupinah, od najmlajših, od tretjega leta pa do starejših učencev. Razporejeni so po grupah od začetnikov do nadaljevalcev in tu z njimi dela učiteljica, napotena učiteljica, ki prihaja iz Slovenije in njo financira Ministrstvo za izobraževanje iz Republike Slovenije in v okviru programa Zavoda za šolstvo Republike Slovenije. To so programi, ki so namenjeni učencem v tujih državah, torej učencem slovenskega porekla in tu se največ da poudarek na jezik. Malo je slovnice, gramatike, potem o kulturi, o literaturi, o slovenskih pisateljih, pesnikih in seveda o kulturno-zgodovinskih značilnosti Slovenije, o spomenikih, o zgodovini Slovenije. Največ je to, kako, kje so živeli Slovenci od začetka, od nastanka oziroma kdaj se prvič pojavljajo v pisanih virih in tako naprej. Tako da ona tu seveda z najmlajšimi učenci je več bolj ali manj igra, se igrajo, imajo tudi kreativne delavnice, uporabljajo plastelin, rišejo, pojejo, tako da je prilagojen ta pouk seveda starostni dobi učencev.